Živjo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo združili dve fantastični sladici, baklavo in cheesecake. Naredili bomo baklava cheesecake. Hrustljavo, pečeno, vlečeno testo, ovito okoli pistacij in orehov, gor pa kremna, taka res, kar maže se, labijo na kruh namazu, cheesecake krema. To je treba poskusiti, no, jaz sem že, vi pa bote tudi kmalo. Pojdite z mano in naredite ta recept. Eni dajo v baklavo samo orehe, eni pistacije, jaz bom dal pa oboje, ker zakaj pa ne. Začnimo tako, da zmeljemo tele pistacije v fin prah, so pa že pražene in nesoljene. Pražene in nesoljene pistacije zmeljemo v manjše koščke. Lahko pa uporabimo tudi že mlete pistacije. V skledo dodamo poleg pistacij še mlete orehe ter sladkor. Naribamo še limonino lupinico, limono pa prej dobro operemo. Še pol žličke cimeta in se skupaj premešamo. Moj pekač ima premer 18 cm, višina stranic pa je približno 7 cm. Dno pekača sem obložil s papirjem za peko, zdaj pa tole dobro premažemo s topljenim maslom, tako dno kot tudi rob. Vzamemo list vlečenega testa in ga postavimo v pekač. Malce ga kar takole zgužvamo. Vsako plast testa bomo namazali s topljenim maslom. Torej, po dnu in po stranicah. Ker je tole naša spodnja plast cheesecakea, bom dodal še eno plast vlečenega testa, tako da bo dno malce bolj stabilno. Robove testa, ki visijo čez rob pekača, preprosto odrežemo škarjami in vse skupaj ponovno premažemo s topljenim maslom. Naš pekač je premera 18 cm, kar pomeni, da lahko vzamemo 3 plasti testa, ga prepognemo v napol, ker rabili bomo točno 6, in obrežemo kroge. Takole si pomagamo obrezati kroge testa v velikosti našega pekača. Zdaj pa na testo najprej dodamo 2 zvrhani žlici oziroma približno 30 gramov mešanice oreščkov. Enakomerno jih razporedimo in čez postavimo prvi krog vlečenega testa. Tega zdaj dobro pritisnemo in ponovno premažemo s topljenim maslom. Spet dodamo čez oreščke in takole ponavljamo postopek. Takole sestavljamo naš baklava cheesecake, dokler ne porabimo vseh oreščkov. In čisto na vrhu moramo dati nujno plast testa, ne oreščko, ker potem čez pride cheesecake in mešanica. Tole gre zdaj v pečico, na sredini, brez ventilacije. 180 stopinj, 15 do 20 minut. Vmes pa pripravimo kremo. Preden se pa lotimo priprave nadeva, vas pa toplo vabim, da se naročite na Lidlov YouTube kanal, tle v spodaj kliknete, naroči se, zvonček in ne zamudite nobenih kul receptov. Jaz bom pri receptu uporabil nepasirano skuto, ki jo bom preprosto zmešal v posodi multipraktika. Če pa želite, lahko uporabite tudi pasirano skuto.
V multipraktik poleg nepasirane skute dodamo kislo smetano in tole vse skupaj kakšne 2 minuti na visoki hitrosti mešamo, da dobimo gladko mešanico. Zdaj na tej točki lahko vzamete tole ven, pa mešate ročno v skledi. Če imate praznega pomivalca, dejte, jaz bom pa kar vse v multipraktiko naredil do konca. 2 jajci dodamo sem noter. In poleg jajc bomo dodali še limonino lupinico, potem bomo dodali vanilijo, sladkor in pa malce moke. Dodamo sladkor, moko, 2 žlički vanilijevega ekstrakta in limonino lupinico. Tole še enkrat na hitro vse premešamo. Zgornja plast testa, ki smo jo dali na sredini, se rada zaviha med peko. To ni čisto škudga, sam malce takole nalomimo, tako da imamo pokrito s pečenim testom. Zdaj pa vlijemo tole cheesecake maso. Skutni nadev sedaj vlijemo čez pečeno baklava osnovo, z nožem odstranimo morebitne mehurčke in vse skupaj predstavimo ponovno v pečico. Evo, v pečico gre spet na 150, zgoraj spodaj grelo, brez ventilacije, pečemo pa približno 1 urico. Ob straneh bo cheesecake že čvrst, na sredini mora biti pa še tako malo jiggle jiggle, getting jiggy with it. En uro. Približno takole izgleda, ko je cheesecake pečen. Na sredini se še malce ziblje. Sedaj pa ugasnemo pečico in pustimo cheesecake noter pri odprtih vratih, da se počasi ohladi. Nato ga damo pa še za nekaj ur v hladilnik. Preden postrežemo, ga okrasimo še z mešanico oreščkov, odrežemo kos in ga zmažemo. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in dober tek.